Zdravo, sem Jan Medižavec iz podjetja Prunus Plus. Danes vam bom predstavil, kako lahko vzgojimo gobe na lesu. Za gojenje gob na lesu sta primerne dve vrsti, gob in sicer bukov strigar ter šitake. Šitake uporabljamo bolj kot v zdravilstvu, imajo veliko dobrih učinkovin, bukov strigar pa v klasični kuhini. Za gojenje potrebujemo poleno, miceli ter nekaj orodja. Najprimernejši les za gojenje gob na lesu je les trdih listavcev, to so hrast, bukov ali gaber. Gobe pa lahko gojimo tudi na drugih lesovih, ne vem, recimo topol ali jesen. Les iglavcev ter les sadnega drevja ni primeren. Na hrastu se zelo dobro vidi beljava, na polenu ter jedrovina. Miceli in gobe prerašča samo beljavo, zato je primerno, da ima les te beljave čim več. Deblo ne sme biti poškodovano, saj lubje ščiti poleno pred izsušitvijo. Gobo bomo v poleno nesli z mizarskimi muzniki, ki so okuženi z glivo. Tukaj se dobro vidi, kako miceli prerašča te muznike. V deblo bomo navrtali luknjice. Uporabljamo sveder, ki je malenkost večji od muznikov. Luknjice navrtamo cik-cak po celem polenu. Za takole poleno potrebujemo približno 30 luknjic, to se pravi 30 muznikov. Muznike potisnemo v luknjice. Luknjice, ki smo jih napolnili z muzniki, je potrebno zaščititi z čebeljim voskom. Prav tako je potrebno zaščititi tudi oba dva konca polena. S tem preprečimo prehitro izhlapevanje ali sušenje polena. Postopek gojenja gob je, kot vidite, enostaven. Je pa treba do prvega obroda počakati tam od enega do dveh let. Ko se pojavijo prve gobe, jih potem lahko obiramo tam vsaj 5 let. To se pravi, imamo lahko na vrtu 5 let gobe brez kakršnega koli dela.